Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. O, kako imam dober recept za vas. In sicer je povezan z dobro staro kamilico. Tole sem prebrala v enciklopediji čarovnih rastlin. In sicer, da kamilca privablja denar, ulala, in da se uporablja pri kadilih za spanje, poparek tudi za priklic ljubezni in kako je očiščevalno in zaščitno zelišče. In če ga potresemo po posestvi, kaj bo se naredilo? A odpravlja prekletstva in uroke. Ja, zanimiva receptura tudi za zlato rozgo. Zdaj, zlata rozga, to je tista lepa, čudovita rumena cvetlica, ki je zelo dobra za ženske težave, kar se tiče same fizične uporabe. Ima pa bojda zlata rozga tudi čarovne sposobnosti. In sicer njene sposobnosti so vezane na iskanje izgubljenih predmetov, na privabljanje ljubezni. In predvsem, če zraste blizu vrat, to pomeni, da prihaja nepričakovana sreča, kar je super, odlično in perfektno. Lahko pride in lahko vstopi. Danes bomo govorili o tem, kako so žensko, oziroma kako se je ženska in videnje na samo žensko spreminjalo skozi zgodovino. Od boginje do čarovnice in do tega, da je bila ženska vredna celo manj kot pa kakšna domača žival, recimo svinja. In o čarovništvu bomo veliko govorili, tudi preverili določene podatke, kaj se je dejansko dogajalo na Slovenskem. Danes prihaja v mojo družbo tudi ena čudovita gostja, ki je sicer kiparka, izjemna, navdušujoča kiparka. Tale trenutek pa imam na telefonski liniji, in sicer etnologinjo in antropologinjo dr. Mirjam Mencej. Pozdravljeni, zakaj pravzaprav gre pri samem čarovništvu? Na kaj se dejansko to navezuje za sam začetek, če nam lahko poveste? Čarovništvo je v bistvu neke vrste, kot pravijo raziskovalci, ideologija, ki razlaga nesrečo. Zapravo, to je način, kako si človek, ki ga doleti nesreča, lahko nekako razjasni, lahko si pojasni, kaj je razlog te nesreče. Odvisno od tega, seveda, v kakšnih okvirih razmišlja, ne, lahko recimo za svojo nesrečo okrivi, pa vem, hudiče, lahko krivi Boga, ki ga skuša, lahko pa pač preprosto razume to v kontekstu čarovniškega diskurza kot neko zlo dejanje, ki je usmerjeno proti njemu, običajno pripisano sosedu oziroma nekemu, neki drugi osebi iz skupnosti. Ampak vse, kar je bilo slabše od soseda, je predstavljalo nesrečo. In v vsakem primeru, torej, v takih primerih so v glavnem razlog za svojo nesrečo ali pa za svoj manjši uspeh pripisovali sosedom, ki so jih praviloma razumeli kot zavistne. Zavist je bila ta ključna emocija v čarovniških obtožbah. Hvala za tale odgovor, dr. Mencej. Vprašali vas bomo v nadaljevanju tudi o tem, a so bile čarovnice zmeraj samo ženske, oziroma ali je bila ravno ženska, ženski tista, ki je bila največja grožnja. Sicer pa podatek pravi, da je bilo v Sloveniji 341 obsojenih čarovnic in krasen pogled na žensko, na njeno veličino, na njene sposobnosti predstavlja tudi svojim delom Lučka Koščak, ki pa je danes v moji družbi in se je pridružila temu pogovoru. Lepo pozdravljena, dobrodošla, Lučka! Hvala, hvala. Tamle zadaj lahko vidimo tudi tvoje izjemno delo, upodabljaš res krasne stvari kot kiparka. Imela si pa tudi eno razstavo, kjer je v bistvu bilo govora o čarovništvu, tudi v Sloveniji. Ja, razstava je bila v Krškem, v galeriji Krško in se imenovala Vešče. Vešča je v bistvu ženska, ki ve, to izhaja iz sanskrta, veda, še zmeraj je to ista beseda, ki jo uporabljamo. In je zanimivo, kako se je to z stoletji spremenilo in kako ima to negativni prizvok. Vešča. Ja, vešča se v bistvu zaletava v luči, ampak išče luč. Drugače pa če rečeš vešča, čarovnica, je zmeraj ena taka grda stara gospa, ki ti lahko naredi kaj hudega. Tudi v jezikih, recimo v francoščini, če rečeš sorcière, je zelo slabo.
ne more biti dober. Medtem, ko so sorsije, pa ne more biti slabo. Veš, če je šef, on je kot sorsije, a veš, kot čarovnik. Ne? Tudi wizard ali pa witch v angleščini. Ne? Ja. In to, to se je začelo, mislim, okay, začnem pa razstavi. Razstavo sem delala tako, da sem tako kot babica roke gleda, gola v cerkvi. In potem sem naredila dva kroga, kroga pepela in krog zelišč. 25 zelišč, ki jih poznam in uporabljam. Med drugim, prej si omenila kamilico, moja babica je uporabljala kamilico za ginekološke namene. Ni šla nikoli, imela je ne vem, 8 otrok in je sedela na kamilicah vsake tok časa kot razkužilo in zdravilo. No dobro, zdaj sem išla. Hotla sem reči to, da je bil tako zelo fajn odziv in potem smo se zbrali neki ženski v tem svetu, še zmeraj v tem trenutku v Sloveniji delujejo na način, kot so te modre ženske, ki so bile v bistvu zdravilke. Ne? Torej, čarovnice, po tvojem pogledu so bile v bistvu zdravilke ja. In ženske, ki so se jih ljudje bali zaradi njihovih veščin, sposobnosti. Ne, ne, to v srednjem veku ni bilo tako. Ne? V srednjem veku so ženske imele dosti večjo moč, oziroma skrbele so za zdravje. Edine, mislim, ni bilo zdravnikov, so bile zdravnice. In imele so recimo 2 do 4 otroke, nikoli več. Poznale so čaje, da niso zanosile, se pravi, ni bilo ne detomorov, ne splavov. Zelo mehko, ne. In, ampak potem je prišlo kuga, prišle so vojske, rabilo se je. In so ženske prosili, da rojevajo po 20 otrok, da umirajo na porodih in so jim vzeli vso moč. Recimo, ženske so zmeraj rojevale na tleh, če pel vodi, doktori se niso hoteli hrbta kriviti in so izmislili ta grozen stol, na katerem rojevamo. Še danes. Še danes. In je potem, koliko stoletij je minilo, da šele, pa še ni, ne, še ni, mislim, če rečemo Švica, kdaj so dobile volilno pravico. Pred 10 leti so dobile porodniški dopust, 3 mesece, ej. A veš, mislim, to ne moreš verjeti, ne, niso mogli študirati še do leta 60, tudi če je bila zdravnica, ni mogla narediti diplome. Pri nas smo po letu 45 so šle vse ženske lahko študirati. Se pravi, 400 let in rečemo, to je bil bolj temen, kot pa srednji vek, ki ni bil temen. Začelo se je pa v bistvu, če pogledamo boginje, v bistvu 250 tisoč let naj figurinic bogin, ne, ki so bile v bistvu, Bog je bil ženska, do 1500 pred Kristusom, ko so te monoteistične, moške religije prevzele in so ženske zrinili. In zdaj, če pogledate, prej so ženske so bile tudi duhovnice, ne? Ja. In zdaj so duhovniki vsi v kiklah. A ni to zanimivo? To pa niso mogli spustiti. Ampak v vseh religijah so v kiklah. Pravzaprav, res? Nikoli nisem pomislila to. Ja, in je nažalost se je to žensko energijo, ki so jo včasih zelo, zelo častili, ker je bila ženska tista, ki daje življenje, ki skrbi za življenje, se je potem počasi se je to je šlo čist drugo smer. Kaj pa če recimo bi razmišljali v tej smeri, da vse na tem svetu je v ciklih in v nekih polarnostih, a ne? In da mogoče je imela najprej ženska res to moč, je bila res ta boginja in vse. Kaj pa če je recimo začela svoje moči preveč izrabljati in se je zaradi tega vse skupaj prelevilo bolj v moško stran, zdaj pa so moški preveč izrabljali svoje moči, svojo vpliv, svoje sposobnosti v tem smislu, pa zdaj se mi zdi, da spet gre malo bolj na ženski način, da prihaja neka ženska doba. Misliš, da bi bilo kaj na tem, ker kaj misliš, da se je zgodilo od tega, da je ženska od boginje postala svinja in potem čarovnica, ki je gorela na grmadi? Jaz mislim, da je bila to kot antipropaganda. Enostavno so se je bali, ker je imela moč. Mislim, ženska, ki te pozdravi, potem začne zlomiti, a me lahko tudi škodi. Čeprav ženske niso škodljive. Ženske smo matere, veš, in zato so jih vsa stara ljudstva zelo častila in potem te nove religije so pa preganjali, so rekli, to pa poganstvo, da se časti ženske. In je ženska šla z prestola. Ne, čeprav recimo še zmeraj recimo v arabskem svetu, ne, ženska ni nič vredna, res ko svinja, ampak doma so žene šefice, ne, če greš tako k njim doma, domov. Ne, tako da je to zelo težko soditi. Mogoče smo mi, zahodne ženske, še najbolj na udaru
ker včasih so bile razdeljene vloge, nekdo je prinesel hrano, drugi je kuhal in doma je bilo vse v redu. Zdaj ženske in hrano moramo prinesti in še skuhati. Mislim, moramo, veliko dela smo si naložile, zato smo na način izčrpane, ampak jaz ne verjamem v to slabo namerno žensk. Ne, mislim, morajo biti res že fino stisnjene, da se branijo, in hočejo strašiti, ne? A veste? Poslušava še odgovor. Na telefonski liniji imamo dr. Mirjan Mence, etnologinjo in antropologinjo. Torej, čarovnice so bile samo ženski, je bila ravno ženska, ženski v teh času, ko so obsojali čarovnice na sežig, je bila ravno ženska, ženski največja grožnja kot na tašen način ali oziroma tekmica, kakorkoli. Kaj pravite vi, kakšen je vaš pogled na to? Najprej mogoče, da razložim, ena taka splošna predstava o čarovnicah je vedno ta, da so čarovnice ženske. Ženske, ja. To v resnici, če gledamo skozi zgodovino lovne čarovništva, ni vedno držalo. Recimo, ocene se sicer malce razlikuje, ampak nekako velja, da tam od 20 do 25% obtožencev so bili tudi moški. Večinoma res prevladujejo ženske. No, bi pa rada poudarila, da nikakor niso bile to izključno ženske. Se pravi, ni šlo za to, da bi moški, tako kot so nekateri razlagali, ne, poskušali ženske uničiti, torej nekako zaradi neke modrosti, ki bi jo imele, moški pa ne, ne, da so se jih znebili na tak način. Skratka, ne drži to. Tudi je bila celotna doba malce mizogina, se pravi sovražna do žensk. Ženske so bile pač razumljene kot bolj moralno šibke kot moški, intelektualno šibkejše kot moški, bolj vraževerne in predvsem tudi bolj seksualno strastne. Ne. Ta model ženske kot pasivne v spolnosti še ne nastopa, če le nekako od 18. stoletja dalje. Torej pa ženska velja kot za zelo nenasitno v spolnosti, zelo polteno, zato se tudi vdaja hudiče na orgijah, a ne, podpiše pakt s hudičem, to v teh tipičnih demonoloških predstavah. Ženska kot glavna obtoženka v čarovništvu, ne, je dejansko bila najpogosteje obtožena od strani drugih žensk. Tudi kadar so jih sodili potem, kadar so pač potem to prevzeli v roke moški, ki so jih sodili na sodiščih, so te prve prijave, prve iniciative so prišle v glavnem iz lastne vasi in to običajno od drugih žensk. In tukaj so bile ženske tiste, ki so tudi pogosteje kot moški nekako prihajale druga k drugi in s tem se lažje primerjale med seboj. Ja, zanimiv pogled. Vsekakor je, v vsakem primeru je čas, da ženske začnemo malo bolj sodelovati. In, se sodelujemo skozi. Se povezovati v tem smislu, da ni. Ne? In se podpirati. Tako. Čeprav mi rabimo moške, ne? Čeprav enakopravni, mi rabimo moške, nas podpirajo. Ker imamo super nalogo, ker svojo ljubeznijo vzdržujemo svet. Ja. Ja. In zdaj, če moški hoče vso pozornost, so vsi nesrečni. Ja. Ženska je preutrujena. In moški se počuti kot otrok, ne? Tako da je super, da podpira žensko. To je najbolj in jo. To so tudi Indijanci zmeri rekli. Zdaj, glede na to, kar je rekla gospa dr. Mencej, pa jaz mislim, da, a veš, ko te dajo na tisti grozen stol, ki te lomijo kosti, pol rečeš vse. A veš, ko so bili grozni. Oni so jo najprej dali v vodo, če bo preživela, pomeni, da je hudičevka. In pol jo sežgejo. Če je pa utonila, pa nadolžna, ampak, škoda. Smo se pa zmotili. Ja, a veš, mislim, to je bila res tam taka gonja, ne sem z moške strani, ampak prav nedavno sem brala to, ko smo v Ameriki imeli v 17. stoletju, ko so neke punce v neke vasi, ne, in so potem drugo začeli obtoževati. Ampak, ko so one dekle, najprej so bile tako malo dekle, sluškine, sužnje, ko so pa začeli obtoževati gospodarice, so pa takoj ustavili. Ko moških pa nismo mogli obtoževati. Tudi če je kakšna rekla, aha, to je pa hudič šunta. A veš, tako da to je bilo, jaz mislim, da je to ekstremna bolečina, ko si in pol rečeš karkoli. No, v starem Egiptu vendarle so bile zelo spoštovane, ja. Ampak vendarle 341 naj bi bil podatek obsojenih čarovnic na Slovenskem. Ravno tam, kjer si imela ti to razstavo, zadnja, je bila v Krškem zadnja. Je bila zadnja, ne? Ona je bila duhovna mati tem samostanskem, ne vem, minoritski samostan. Ona je bila zelo razgledana, zelo inteligentna in so jo hoteli umakniti. Čisto sem za to.
in njeno hči. Se ve njeno pa, ime, se pozna njeno ime? Jaz sem zdaj malo pozabila, ampak vem, da se je pol, v bistvu je bila županova žena in se je pol takoj poročil z eno zelo mlado. Mislim, iz žalosti v istem tednu. Oh. Ja, to je tudi način, da se žene znebiš, a ne? Okay. Da jo za čarovnico označiš. Ja. In to so bili res zelo nepravični. Mislim, zdaj moških je bilo tudi nekaj, ne? Največ jih je pa bilo v Skandinaviji. Ampak čeprav, drugač pa recimo največ so jih sežgali, meni celo ocenjuje na 10 milijonov v celem tem srednjem veku, največ v Nemčiji, ker so bile kakšne mesta čist brez žensk, so kar vse sežgali. To se jim še zmeraj vidi Nemcem, a ne? Hecam se. Ja. Pa v Franciji, to so bile države, ki so najbolj, ki so nadili to kladivo čarovnic, ko so teologi napisali knjigo, kako knjige, kako jo prepoznaš in kako jo sodeš. In ženske se seveda so se zbirale ob sobotah, ali ker so imeli čas, da so si predajale znanja. In je bila polje bosumnost, aha, one hudičem, pa da letijo, pa to, pa uno. Ampak to, a veš, če hočeš nekoga obsoditi, nadiš nekaj. Enkrat sem slišala eno teorijo in sicer, da ženske oziroma naša duša se inkarnira večkrat in tako naprej. In da zaradi tega, ker smo pri uporabi svoje intuicije bile kaznovane lahko na način, da so nas zažgali, da imamo v teh življenjih zdaj toliko manjšo sposobnost intuicije, ker je to tako potlačeno, ker smo zaradi tega nekoč morda umrle. Kaj ti misliš o tej teoriji? Bi šlo to čez? Ne, jaz nisem tako. Mislim, ne vem, kaj je reinkarnacija, ker še noben je res nazaj prišel. Moj bankir mi ne verjame, da bom v naslednjem življenju vrnila. Se pravi, da sem z dost lele. Čeprav sem, a veš, ne? Tudi, če sem bila ptič, ne znam leteti. Se pravi, o. Ampak ne, mislim, da se je nekaj druzga. Mislim, da nismo mi nič krive bile, da so nas. Da smo enostavno preveč močne. In čas preveč močni ljudje, grejo. Glave, ki štrlijo, letijo. Ja, tako. In mislim, imamo mi isto intuicijo. Samo moramo si vzeti malo časa za sebe, ker se silno radi razdajamo. Posebno, ko imamo otroke, to najprej na to. Vse mu hočeš ustreči. Mislim, jaz vem, kot kiparka. Zdaj sem ponoč kiparila, po dnevu sem pa za vse skrbela. Ej, ne, koliko časa rabiš, ne, zdaj imam že malo več kot 60, zdaj si, otroci so zrasli, mama je v domu, ki je imela tudi par let z njo veliko dela. Tako da imam končno čas in vidim, kje sem, ampak kako je težko to spremeniti, če zmeri iščem probleme drugih, da jih malo pomagam, a veš? Ampak je, ta intuicija je, čeprav je včasih isto nevarna kot v srednjem veku. A veš, nekaj rečeš, ker čutiš, da je to tako in te vsi, recimo jaz sem zelo proti vojnam, zelo sem bila proti, da se razsuje Libijo, pa so si rekli, aha, o Lučka, prijazna, ampak z diktatorji drži, a veš? A veš, kaj hočem reči? Ni, ampak imaš intuicijo, to ni v redu, mislim, že po neki logiki. In kaj se je zgodil? Mislim, katastrofa, ne? In mi zdi, da bi ženske morale bolj, ampak kako? Ne moramo množično, moramo vsaka za sebe. A veš, za sebe odgovorno živeti. Mislim, v smislu, čim manj trošiti, čim manj stran metati. Se pravi, ženske vendarle v tem času, kljub temu, da se je dogajalo, kaj se je dogajalo, ne zavirati sebe, ne zavirati svoje modrosti in dovoljmo si biti to, kar smo in smo v bistvu neverjetna bitja. In zato jaz delam te angele. Se rečem, da se ljudje spomnijo, kako so resnici mirni in lepi. Moški, ženske, se imam vse rada, otroke, drevesa, vse, ampak ženske so tako dragocene, jaz imam ful rada ženske. Mislim, tako jih spoštujem, ker vem, čez kaj moramo iti, vem, kako nas vzgajajo, vem, kako vzgajajo fantke in kako punčke, še zmeraj, a veš. In se mi zdi, da je fajn, da se zavemo svoje moči in jo uporabljamo sebi in drugim prid. Da si dovolimo vedeti. Ja. Ja. Hvala, Lučka, za tale pogovor. Res sem zelo hvaležna in predvsem zdaj bom z veseljem sprejela vaš komentar, če mi boste rekli, da sem vešča. Če mi boste rekli, da sem vešča, bom rekla, a, to je pa nekaj super, to pomeni, da nekaj vem. Tako da, evo, še kakšna vešča bo z nami v družbi, v nadaljevanju oziroma v vseh oddajah Klepet ob kavi. Še kakšna dodatna informacija in novice pa na klepetobkavi.si. Hvala. Hvala, Lučka. Hvala ti. In tudi barva omogoča, da bolje vidimo to mrežo. Ker bolj, ko to mrežo gledamo,
bolj dejansko reprogramiramo z diamantnim žarkom in zlatim številom svoje fizično, eterično, čustveno, mentalno, duhovno in kauzalno telo in vse nivoje zavesti. Od podzavesti, nezavednega, polnezavednega in zavestnega. Čudovito in Katarina.